Torej, jaz plačujem RTV prispevek v višini radijskega prispevka. Zdaj, če želite natančno navodila ali pa bi rekel, če želite natančno, kako se bi rekel, odjaviš od RTV prispevka, lahko to ustvari vsak na spletni strani Radio Televizije Slovenije. Tam je objavljena izjava, vsa stvar je legalna, zakonita, vsa stvar je predvidena, torej mislim, da ne je nikakršnih težav v zvezi s tem.